Živjo, sem Jana Pristovšek in ponovno smo skupaj. Po statističnih podatkih je bila spolnemu ali telesnemu nasilju izpostavljena nad 15 letom vsaka tretja ali četrta ženska. Kako veliko število je to? Si lahko predstavljamo, če začnemo šteti ženske v nakupovalnih centrih, na ulici, v avtobusu. 1, 2, 3, ta. 1, 2, 3, tudi ta. 1, 2, 3, tudi ta. Koliko ljudi je izpostavljeno ali pa je bilo izpostavljeno čustvenemu nasilju, čustvenim manipulacijam, ne ve nihče. Čustvena manipulacija je tako prefinjena, je tako zavita v celofan, je tako zavita včasih v dobre želje, je tako zavita v to, da ni druge možnosti kot ta, da jo oseba pravzaprav težko prepozna. Ne gre za narcise ali pa ne gre za ostale toksične osebe. Gre za to, da čustvena manipulacija pušča globoke in velike rane v čustvenem svetu osebe, ki je tej manipulaciji izpostavljena. Ta manipulacija je tako prefinjena in gre tako počasi in tako subtilno, da oseba začne verjeti manipulatorju. Začne ga poslušati, začne se truditi in postane ji normalno. Ljudje se na vse navadimo in počasi postane normalno tudi to, da je oseba odgovorna za čustva druge osebe, se pravi za čustva narcisa ali druge toksične osebe. Prevzame odgovornost in prevzame krivdo za to, da se je toksična oseba spravila nanjo, da jo je okrivila, da jo začne zakriči nanjo, da jo obklada z neprimernimi besedami, da jo žali, da z njo ne govori, da jo ignorira, da jo zalezuje, da ji govori, kaj sme in česa ne sme. In predvsem ji pa govori in pove, da je to v njeno dobro, da to, kar oseba počne, ni v redu, ni v skladu s pravili družbe. Ni v skladu s tem, kako se ohranja ljubezen. Ni v skladu s tem, kako se ravna s svojimi starši, nadrejenim, sodelavci, prijatelji, znanci. In kapljica za kapljico, beseda za besedo, stavek za stavkom, ta oseba, ki to posluša, to ponotrani, to postaja naravno, to postaja normalno. In zato gredo osebe, ki so izpostavljene čustveni manipulaciji, tako težko stran, ker so krive, ker niso ustrezne. In jaz bi danes rada povedala, da ne, ni normalno in ni naravno, če nekdo kriči na vas. Ni normalno in ni naravno, če vas nekdo žali. Ni normalno in ni naravno, da ste odgovorni za čustva drugih ljudi in za njihove reakcije. Ni normalno in ni naravno, da morate povedati do minute točno, kdaj boste doma. In ni normalno in ni naravno, da se bojite priti domov, ker ne veste, kaj bo. Ni normalno in ni naravno, da hodite po prstih in se sprašujete, kaj lahko še vse naredite, da bo boljše, da se ne bo razjezil ali razjezila, da ne bo užaljen ali užaljena, da jo ne boste prizadeli ali ga prizadeli. Čisto vseeno je. Ali gre to za moškega ali za žensko. Gre za to, da način delovanja ni naraven, ni normalen, ni pravilen in je sprevržen. Vse
vse nejasnosti, ki ste jih morda bili deležni, vsa sprenevedanja, vsa laganja, vse obljube. In vse to je lahko samo manipulacija, zato da se vse skupaj preusmeri na vas in da ste vi tisti, ki ne razumete, ne obžalujete, se ne potrudite, ste brezbrižni, ste neumni in še 1000 in 1000 drugih stvari lahko slišite. Ne glede na to, kako se trudite, kako stopate po prstih, bo vedno kaj, kar ne bo v redu. Oblik manipulacij je veliko in jaz zdaj ne bom naštevala vseh, zato ker vam lahko povem eno novico in to je, da bo 8. decembra izšla knjiga, kjer bo noter vse to opisano. Naslov knjige je Ko ljubezen boli ali toksična oseba in jaz. Ampak do 8. decembra je še dober mesec, 2 meseca in zaradi tega bi vam jaz rada povedala, da se začnite spraševati, ali ste res tako krivi. Kaj, če ni res to, kar slišite, kar poslušate vsak dan? Kaj, če je to manipulacija? Kaj, če je vse to samo zato, da spravi ven svoje frustracije, jezo, nezadovoljstvo, slabo voljo? To, da ni zadovoljen s sabo. So primeri, ko toksična oseba ni v službi. Živi na račun partnerja, ne zato, ker ne bi mogel delati, ne zato, ker ni službe za njega, ampak zaradi tega, ker ni dovolj dobre službe zanj ali zanjo. In je doma in gleda na uro in teži, kdaj boste prišli. Zakaj ni skuhano, zakaj ni pospravljeno, zakaj se tako obirate? Zakaj mislite, da mora vse ona narediti? In to je tako sprevrženo, da nekdo, ki je 9-10 ur doma, čaka, da pride nekdo iz službe, iz dela domov in se ne obrne dovolj hitro in ni dovolj dobro narejeno, da človek pravzaprav težko verjame, da kakšna oseba to vzame zares. Ampak zakaj ljudje, zakaj ženske, zakaj moški to vzamejo zares? Zaradi tega, ker je bilo to po takih majhnih količinah njim dodano, povedano, vsak dan malo, pomalo, v dobrih željah, v poučevanju, s cinizmom, zaničevanjem, krivdo, dolžnostjo. Veste, če se vi vprašate, ali sem s toksično osebo ali ne, ali sem jaz toksična oseba ali ne, potem poglejte pravice, dolžnosti in odgovornost. In boste videli, da toksična oseba vso odgovornost prelaga na svet, na družbo, na vas, na otroke, na partnerja, na ženo, na prijatelje. Ko ji paše, je žrtev. Žrtev je sistema, žrtev je tega, da je bilo nekaj vzeto iz konteksta in da je svet ne razume. Žrtev je tega, da ji ljudje hočejo škoditi. In če so na vaši strani samo dolžnosti, potem tukaj nekaj ni v redu, zato ker ljudje enakomerno naj bi bile porazdeljene med ljudmi. Pravice, odgovornosti in dolžnosti. Ne more biti razdeljena pravica na eni strani
dolžnost na drugi strani in odgovornost spet na tej strani. Ne gre tako. Ni naravno in ni normalno. In toksična oseba vam bo to, oziroma toksične osebe to drugim ljudem in tudi otrokom odcepljajo vsak dan, malo po malo, po malo, po malo. In tako se zmanjša samopodoba. Tako se uničuje občutje varnosti. Tako izginja občutje notranje moči. In če vam odzvanjajo stavki, kaj ste vi v preteklosti vse slišali, potem pomeni, da so v vas čustvene rane. Če se bojite, pride domov in ne veste, kaj spet bo, potem pomeni, da živite s toksično osebo. In ni vam treba biti popolni, ni treba biti absolutni in niso vse odgovornosti na vaši strani. Začnite iskati izhod. Začnite brati in začnite zdraviti svoje čustvene rane. Načinov je veliko. Jaz vam ponujam enega, je zelo učinkovit in zelo hiter. Ampak preden se odločite za karkoli, se dobro poučite. Jaz srečujem ljudi, ki so v tako čustvenih zlorabah, tako čustveni manipulaciji živijo vsak dan in sploh ne vedo. Meni ženske povedo, nisem vedela, da je z njim nekaj narobe, ne z mano. Nisem vedela, da je to pravzaprav manipulacija. Zato, ker je bilo vse zavito v ljubezen, v tem, da se trudi za odnos, v tem, da niste dovolj dobri, v tem, da vas čaka, da se boste potrudili, v tem, ko je bilo zelo lepo in je bilo potem spet zelo hudo. In živite, če si želite ljubezni, če ste preokupirano navezani na partnerja, se oklepate tega, kar je bilo lepo. In nočete vedeti, ali pa si rečete, bom že potrpela tisto, kar je hudo. Ampak tisto, kar je hudo, pušča rane. In tisto, kar je lepo, ne zdravi teh ran. V tem je igra, ker če bi bilo tisto, kar je lepo, če bi tisto zdravilo rane, čustvene rane, potem bi se nekako uskladilo, ampak jih ne. Ampak takrat, ko je lepo in čez nekaj časa, čez nekaj trenutkov, minut, ur ali dni, ko ni lepo, takrat zmede vaš notranji kompas. Pa sej mi je rekel, sej mi je zagotavljal, sej mi je rekla, kako neskončno me ima rada in kako ne more živeti brez mene. In če je to razlagal, če je to čutil, če mi je to povedal, je potem to res, potem me ima rad. In če je zdaj tako ravna z mano, sem si verjetno jaz to zaslužil ali pa zaslužila. In to ni res. To ni res. Poiščite informacije. Pridite na mojo spletno stran slišana.si. Poglejte moj Facebook profil, Facebook skupino Čarobni odnos. Naročite se na YouTube kanal moj, da ne boste zamudili naslednjih posnetkov. Ne pozabite na knjigi 8 moških, zakaj pa ne in Čarobni odnos. In tako kot sem rekla, kmalu prihaja knjiga Ko ljubezen boli ali toksična oseba in jaz. Pravočasno boste obveščeni, lahko se naročite na novice na spletni strani, da ne boste kaj spregledali in kmalu se vidimo in slišimo. Poskrbite zase, niste krivi in ste vredni.